Če gremo iz C, imamo C in G7. Tukaj igramo lahko več načinov. Dol, dol, gor, dol, gor, dol, dol, gor. Dol, dol, gor, dol, dol, gor, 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 dol, gor, dol. Lahko pa igramo tudi tako, da ubiramo strune, ne, spravo. Ali pa malo lažje upiranje, pa takole. Ker smo šli zdaj iz C-dura in potem v G7, lahko povemo še par drugih tonalitet, če vam ta pač ne ustreza, ne, spravi C in G7. Lahko gremo tudi iz recimo D-ja in potem v A7. Ali pa recimo iz E-ja in potem v H7. Lahko gremo tudi iz G-dura, pa imamo potem D7. Lahko gremo iz A dura, pa imamo potem E7. V kombinaciji imamo več.